Pozdravljeni, dragi gledalci! Danes bomo govorili o rižarni v Trstu in o Odilu Globočniku. Odilo Globočnik je avstrijski vojni zločinec, ki je med drugo svetovno vojno bil v vrstah SS in je v Trstu v rižarni izvajal holokavst nad Slovenci, Italijani, Hrvati in ostalimi. Njegov oče je bil profesor na ljubljanski moderni gimnaziji, njegova mama pa je bila banatska Čehinja. Odilo je znal govoriti italijansko, nemško in celo slovensko. Bil je predan SS-ovec, ki se je zelo rad izživljal nad ljudmi. Čeprav ga Himmler ni maral in ga je opisoval kot zelo neobvladljivega in nekulturnega, saj naj bi se Odilo zelo grdo obnašal. Velikokrat so mu rekli, da on sploh ni Nemec, ampak je Slovenec. To vemo, ker je Himmler to zapisal v svojem poročilu, ki pa so ga Britanci objavili po drugi svetovni vojni. Vendar danes ne bomo govorili o njegovem življenjepisu in tako naprej. Govorili bomo predvsem o slovenskem Auschwitzu, ki ga je določen čas tudi on upravljal. Rižarna je bila zbirno in uničevalno taborišče v Trstu. Rižarna je velika stavba pri Sveti soboti San Saba, v kateri so najprej luščili riž. Leta 1943 pa so jo nacisti spremenili v koncentracijsko taborišče. Leta 1944 so v notranjosti zgradili krematorijsko peč, v kateri so sežgali okrog 4000 do 5000 ljudi. Zmogljivost peči je bila 50 do 70 trupel dnevno. Žrtve pa so bili po večini Slovenci, nato Hrvati in Judje. Za hitrejše iztrebljanje so ljudi tudi obešali. Ob koncu vojne so v plinsko celico predelali en kamion. Rižarna je bila tudi zbirno središče za nacistična uničevalna koncentracijska taborišča, skozi katero je šlo okoli 20 000 ljudi. Rižarno je vodil Odilo Globočnik. Njegova najbolj znana pomočnika sta bila najprej Kristjan Virt, nato pa August Direkt Allers. Dela rabljev so opravljali razni kolaboracionisti, pazniki pa so bili po večini italijanski fašisti. Leta 1965 so rižarno s predsedniškim odlokom razglasili za državni spomenik. Koncentracijsko taborišče Rižarna je bilo ustanovljeno takoj po kapitulaciji Italije, 8. septembra 1943. Sprva je služilo kot vojaško oziroma policijsko taborišče Polizei Lager. Že od konca istega leta pa kot uničevalno taborišče. Rižarna je bilo edino nacistično taborišče s krematorijem na tleh današnje Italije. Zapuščen industrijski kompleks nekdanje luščilnice riža, zgrajen tik pred prvo svetovno vojno, je nacistom z vso pripadajočo infrastrukturo ponujal idealne pogoje za njihove zločinske namene. Posebna enota SS Einsatzkommando Reinhardt, okrog 100 članov, katere naloge so bile vodenje taborišč na vzhodu in odkoder so morali zaradi sovjetskega napredovanja se zdaj umakniti, še prej pa so uničili vse sledi za taborišči na okupiranih ozemljih na vzhodu. Njeno nemško poveljstvo in vojaki, ki so bili večinoma Ukrajinci, niso imeli nikakršne povezave z borbenimi enotami Die Waffen SS. Rižarna jim je najprej služila kot logistična baza oziroma policajlager za oskrbovanje enot v Istri. Ob ukrajinskih vojakih je bilo v rižarni tudi do 40 italijanskih SS-ovcev v sklopu stražarskega bataljona. Polovica je bila prostovoljcev, drugo polovico pa so predstavljali precej demoralizirani vojaki. Njihova naloga je bila predvsem zunanja straža taborišča, le v skrajni sili so jih uporabili za likvidacije večjega števila ujetnikov. Močni in dobro izurjeni Ukrajinci so bili v glavnem zadolženi za pobijanje ujetnikov. Prvi poveljnik rižarne je postal kriminalkomisar in Sturmbannführer Kristjan Virt, ki so ga klicali tudi Divji Kristjan, ki je prej vodil taborišča kot so Balsen, Sobibor in Treblinko. V Rižarno so se naselili SS-ovci, hkrati pa so se tukaj urili pripadniki fašističnih formacij. Kmalu je policajlager dobil še funkcijo predhodne postaje za Jude in njihovo premoženje. Rižarna je tako postala istočasno okupatorjeva vojašnica, zapor, zbirni center za zapornike, določene za deportacijo in skladišče naropanega blaga. Levo od glavnega vhoda v Rižarno je stražnica s stanovanjem operativnega poveljnika taborišča. V stavbi, ki danes ne stoji več, pa so bile stanovanja za podoficirje in ukrajinske vojake z ženami. Nasproti vhoda v prejšnji stavbi so bile vojaške spalnice, kuhinja, trgovina, ambulanta, orožarna, pisarna in skladišča. Bogata garaža je zajemala blindirana terenska vozila,
tovornjake in celo avtobus. Imeli pa so tudi odlično avtomehanično delavnico. V taborišču so imeli tudi hleve, polne jahalnih konjev, goveda, koz in perutnine za prehrano. Prehod skozi obokan portal v drugo notranje dvorišče je bil dovoljen le oficirjem in ukrajinskim SS-ovcem. Zaradi možnosti širjenja informacij so imeli vstop le nekateri Italijani. Na koncu pa je rižarna imela tudi skladišče za naropano judovsko blago, stavbno krilo na levi pa je bilo namenjeno jetnikom. V tretjem nadstropju so bili prostori za tiste, ki so čakali na deportacijo. Drugo nadstropje pa je bilo namenjeno krojaški in šiviljski delavnici za nekaj pogradi. V pritličju pa je 17 še danes ohranjenih tako imenovanih celic smrti za hujše osumljence, večinoma na smrt obsojene partizane in civiliste v sami rižarni. Celice so bile brez oken, velike le 2x1,2x2 metra. Vanje pa so strpali kar 4 do 6 ujetnikov. Zraven pa je bil še prostor namenjen zasliševanjem, imenovan tudi celica smrti. Žrtve so pobijali na različne načine. Sprva je bil glavni način s prirejenim tovornjakom, kasneje pa v improvizirani plinski celici v garaži ob krematoriju. Med najokrutnejše načine je spadalo vlačenje vklenjenega jetnika po dvorišču, dokler ga policajmajster ni pokončal s kijem. Ker je kij mnoge le omamil, so tako pristali v krematorijski peči še živi. Pobijali so tudi s strelnim orožjem skozi posebno lino ali obešanje. Tuje pa jim ni bilo niti davljenje ali rezanje vratov. Da so lažje opravljali takšne zločine, so si pomagali z alkoholom, ki je bil izredno razširjen med SS-ovci. Med SS-ovci ga niso uživali le trije. K dodatnemu sovraštvu in strahu pa so botrovali vse ambicioznejši napadi partizanov. Tole pa je pričevanje zapornika iz rižarne. Takoj, ko me je pripeljal v rižarno, so me do krvi pretepli. Nismo mogli spati, kajti žarnica je gorela podnevi in ponoči. Stražarji so pogosto nepričakovano odpirali vrata in tako vzdrževali vzdušje nenehnega terorja. Zjutraj so nas zbujali s kričanjem, udarci in psovkami. Po naših domnevah so krematorij prižigali okrog 9:30 ponoči. SS-ovci so bili pijani, s pijačo pa jih je zalagalo poveljstvo, da bi jih na ta način spodbujali pri njihovem žalostnem početju. Nasproti celic smrti je stala sušilnica riža. Februarja ali marca 1944 po načrtih Ericha Lamberta predelana v krematorij. Dimnik prav tako niso rabili graditi, saj so uporabili že stoječega, ki se je nasproti krematorija dvigal 40 metrov v višino. Koliko trupel je lahko peč sprejela, je še danes vprašanje, saj so lahko na enkratno uporabo skorili med 12 in 60 ljudi naenkrat. Žrtve so polili z benzinom in večinoma so jih sežgali s pomočjo drv. Trupel niso zmeraj sežigali, temveč so jih pokopavali in sicer ob ulici. Kosti, ki so ostale v peči, so metali v morje Milskega zaliva. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.